kakšni marketing topic so si mu pogledali, kako se pripravljajo letni načrti v marketingu. Sedaj je ravno pravi čas za to, saj se bliža novo leto, ker bo treba dosegati nove cilje. Pri pripravi marketinškega načrta je predvsem pomembno to, da si zastavimo neko pot, po kateri bomo šli v naslednjem letu in da si postavimo jasne cilje in metrike, ki jih je treba spremljati. Te metrike je najbolje, da se postavljajo tudi takrat, ko se postavijo cilji. Na primeru Big Banka bomo pa pogledali, kako iz strategije pridemo do implementacije. To pomeni, da bomo pokazali, kako lahko čim bolj spoznamo našega kupca, na podlagi znanja strani kupca postavimo strategijo in potem kako si postaviti cilje, da bomo dejansko našo strategijo tudi implementirali v živo. Marketing je ena najbolj dinamičnih dejavnosti, bi jaz tem rekel, pod vplivom tehnologije, pod vplivom pač različnih prenov poslovnih procesov. V tem delu smo rekli, v redu, če smo društvo za marketing, moramo ta znanja na nek način čim hitrej predstaviti tudi trgu. Ne? In tako so nastali pač marketinške teme, marketing topics, ki so aktualne in smo poskušali najboljše predavatelje zbrati na posamezne marketinške teme in jih predstaviti pač vsem, ki želijo napredovati v marketingu. Dansko so v bistvu glavni del poslanstva društva za marketing v Sloveniji in so bile tudi v tem letu 2015 izredno dobro sprejete. Ključno je, kar bomo danes delali, je najprej si bomo pogledali sploh, kaj je marketinška strategija, ampak čisto na hitro, ker danes ne bomo govorili o marketinških strategijah. Izhajali bomo iz tega, da marketinško strategijo že imate postavljeno. Torej, gremo čisto na operativno, kako se pripravi marketinški načrt, zakaj ga morate imeti in zakaj brez marketinškega načrta ne morate pripričati vaše vodje, da vam dajo več denarja ali pa direktorja ali kogarkoli. Ljudje so se postali vstavno bolj odprti in sprašujejo zelo taka ključno vprašanje, ki so pomembna za implementacijo nekih znanj. Ne? In ta praktičen aspekt, praktičen vidik marketinških tem oziroma marketinških topicsov je ena izmed ključnih prednosti, ki smo obvladali. Tukaj se vidi tudi z vidika sodelovanja ljudi. Ljudje pogosto dvigujejo roke, delajo na case-ih, različnih primerih, mize se, menjajo se ljudje posameznimi in pač delajo v nekih ekipah, tako da ta aspekt praktičnosti pa uporabne znanje je izredno pomembno oziroma ključno. Odličen pregled v bistvu vseh marketinških zadev in gre tako po sklopih in ravno zaradi tega mi je zanimivo, sploh mi je zanimivo, zato ker to so ene stvari, ki jih mi že delamo dan in dan vsakič v našem poslu, ampak je zanimivo, da ti nekdo osveži pa ti teorijo še enkrat pove in da te spomne in v bistvu vse stvari, ki jih že slišiš, dobiš en tak aha trenutek in potem lahko naslednji dan začneš to spet upletati v svoj posel. Topics dogodkov se zelo rada udeležujem, predvsem zato, da preverjam lastne prakse, ki jih izvajamo v podjetju. Odlično spoznavati ljudi, ki delujejo na podobnih pozicijah v drugih podjetjih. Tako mečken delimo dobre prakse, dostikrat se pogovarjamo tudi o problemih in jih potem nekako skušamo skupaj tudi reševati. Zelo rad se udeležujem marketing topicsov, ker grejo nekako sistematično čez vse discipline marketinga in dejansko tudi predavatelji povejo, kateri so trenutni trendi na teh področjih, pa dajo tudi zelo konkretne, koristne nasvete.